Well done. Želel bi vam pojasniti dve zadevi, a potem pa bom odgovoril še na nekaj vprašanj. Najprej naj vas seznanim s tem, da je vlada danes odločila, da zamenja vodjo posebne vladne pogajalske skupine ministra Koprivnikarja na njegovo lastno željo in da na njegovo mesto vstopi njegova dosedanja namestnica v tej pogajalski skupini, generalna sekretarka vlade, gospa Liljana Kozlovič. Minister Koprivnikar je ugotovil, da so pogajne sindikati prišli do neke točke, kjer je proces precej napet, celo do neke točke, kjer ni bilo več nekih protipredlogov strani sindikatov in je ocenil, da bi morda prav zamenjava v vodstvu pogajalske skupine lahko ta proces sprostila, ga intenzivirala in to je tudi moja želja. Zato sem danes že naročil gospe Liljani Kozlovič, generalni sekretarki vlade, da ne mudamo torej že jutri po možnosti oziroma takoj v naslednjih dneh nadaljuje s pogajanji, ker je bila tudi do sedaj tesno opeta v to pogajalski proces, pomeni, da gre tukaj za kontinuiteto in interes, bi rekel, državljanov, državljank, interes države je, da skušamo v čim krajšem možnem času doseči nek kompromisni, torej dogovor, ki bo na eni strani sprejemljiv za sindikate in na drugi strani tudi za vlado v smislu, da bo ostal v nekih sprejemljivih javnofinančnih okvirih, da jih ne bo nerazumno presegal. Tako da, če povzamem, želim si konstruktivnega nadaljevanja tega procesa, zelo intenzivnega, za pogajalsko mizo v odkritem pogovoru in seveda takega, ki bo pripeljal čim prej do neke rešitve. Druga zadeva, o kateri bi vam želel spregovoriti, je stanje v slovenski vojski, še posebej z nedavnim dogodkom, ko je preverjanje usposobljenosti bataljonske bojne skupine 72. brigade slovenske vojske pripeljalo do ugotovitve, da ta bataljonska bojna skupina ni v zadostni meri pripravljena oziroma ustrezna glede na NATO standarde. Iz poročila ministrice za obrambo, ki sem ga zahteval, takoj ko me je o tem pred dnevi obvestila, izhaja, da je bila kadrovska popolnitev in opremljenost te enote ustrezna. Negativna ocena preverjene enote se tako nanaša na priprave, na vodenje in poveljevanje, na gibanje na bojišču, na vzdržljivost, premike in transport in medicinsko podporo ter informatiko in komunikacije. Vzrok za takšno stanje na teh področjih je, po poročilu ministrice, pomanjkljiva usposobljenost osebja. Kot veste, je vlada Republike Slovenije že konec leta 2016 za izboljšanje stanja v slovenski vojski na osnovi strateškega pregleda obrambe sprejela ukrepe, s katerimi smo slovenski vojski najprej zagotovili dodatna finančna sredstva in zaustavili dolgoletni trend padanja teh sredstev za vojsko. Nato pa smo sprejeli tudi ukrepe, ki so bili usmerjeni v izboljšanje pripravljenosti in organiziranosti slovenske vojske. Skratka, vlada je svoje naloge tukaj v veliki meri že opravila, seveda pa nadaljujemo s spremembami zakonodaje in ostalimi zadevami. In zato seveda smo bili presenečeni, ko smo dobili to poročilo, kajti, kot mi sporoča ministrica, izhaja iz tega poročila na osnovi rezultatov ocenjevanja omenjene 72. brigade slovenske vojske, da se ukrepi za izboljšanje stanja pripravljenosti znotraj slovenske vojske ne izvajajo s pričakovano dinamiko. In ker je prav načelnik generalštaba slovenske vojske po zakonu o obrambi prvi odgovoren za pripravljenost delovno porabo vseh povestv in enot slovenske vojske, je danes vlada na predlog ministrice Andreje Katič sprejela sklep o razrešitvi generalmajorja Andreja Ostermana z položaja načelnika generalštaba slovenske vojske in hkrati na predlog ministrice tudi imenovanje na to mesto generalmajorja Alana Gederja, ki torej sedaj postaja načelnik generalštaba slovenske vojske, do sedaj pa je bil njegov namestnik. Naj povem, da me je to poročilo in vsi ti dogodki seveda zelo zaskrbelo, namreč do takšnih
ocen ne bi smelo priti. Presenečen sem, da je pravzaprav se sama slovenska vojska, vodstvo slovenske vojske odločila za to ocenjevanje, ga tudi sama izvedla in to v času, v katerem bi lahko vedela, da omenjeni bataljon enostavno še ni v nekaterih primerih dovolj pripravljen. In mislim, da je tukaj prišlo za javno, do javnega, tukaj je prišlo do javnega in namernega samo poniženja slovenske vojske in njenih vojakov. Mislim, da je to zelo neprimerno in zato sem zahteval od ministrice Andreje Katič, ministrice za obrambo, da v zvezi s tem sproži ustrezne postopke, tudi preiskave, če je potrebno, da se preveri, kdo je sprožil takšno dejanje in s kakšnimi motivi. Hkrati sem ocenil, da seveda vse to kaže na neke težave pri delovanju slovenske vojske, da tukaj v tem resorju mora ministrica z nekimi dodatnimi ukrepi zagotoviti, da se bodo zadeve uredile, normalizirale in šle razvojno naprej, kot načrtujemo, da je potrebno. Zato sem ministrici posebej tudi naložil, da mi najkasneje v enem mesecu predstavi dodatne ukrepe, s katerimi bo zagotovila, da bo bataljonska bojna skupina 72. brigade slovenske vojske dosegla končne operativne zmogljivosti. Pri tem predvsem mislim na posebne ukrepe, ki so potrebni za zagotovitev potrebnega nivoja usposobljenosti in še posebej poveljevanja. Hkrati pa pričakujem od ministrice tudi neke splošne usmeritve, ki jih bo pripravila v sodelovanju z generalštabom oziroma vojsko. In te usmeritve morajo zagotoviti učinkovitejše načrtovanje porabe dodatnih finančnih sredstev ter ustreznejše opremljanje slovenske vojske. Smo bili pa tudi seznanjeni na vladi, da nekatere trditve, navedbe o pomankljivi opremi vojakov ne držijo, da vojska je imela na voljo, da nimo glede obutve, dovolj takšne obutve in da je šlo tukaj za neko čudno zavajanje, v katerem pa verjamem, da bo natančno spregovorila ministrica za obrambo Andreja Katič, ki bo danes tudi posebej obvestila javnost o nekaterih ugotovitvah. Toliko za uvod, zdaj pa seveda sem na voljo za kakšno vprašanje. Irena Joveva, Pop TV. Mene zanima glede pogajanj z javnim sektorjem, predvsem to, kakšen je v tem trenutku zdaj mandat. Torej, a ste ostali pri tistih istih sklepih, sprejetih prejšnji četrtek ali je karkoli že drugače, ker to sindikate še bolj razburja kot karkoli drugega? Hvala za vprašanje. Ta odklonilni odlos sindikatov do zadnjih izhodiščih je vlada sprejela. Je seveda znak vladi, da moramo nemudoma pripraviti drugačne izhodišča in na tem že intenzivno delamo, tako da pričakujem, da bomo prihodnji teden na seje vlade sprejeli drugačne izhodišča. Da pa bodo ta bolj bliže temu, kar želijo sindikati, pa seveda še vedno v okvirih, ki jih dopuščajo javne finančne zmožnosti, pa bo nova vodja pogajalske skupine, generalna sekretarka vlade Liljana Kozlovič, že jutri ali takoj ponedeljek imela srečanja s sindikalno stranjo, da seveda preveri, ki sedanji predlog ni ustrezen in v čem bi ga bilo možno izboljšati, tako da z njo bom v tesni navezavi in ko mi bo poročala, bom potem tudi seveda ji naročil, da pripravi skupaj s pogajalsko skupino nove smernice do prihodne seje vlade. Hvala lepa. Dobro dan, gremo teči popte. Mene pa zanima NLB in hrvaški vrčevalci. Vlada se do zdaj ni prav izkazala v hitrosti svojega odziva, tako da je NLB eno izgubljeno tolbo dejansko že plačala, s tretjo pa čaka. Kako hitro boste sprejeli nekaj odločitev, ker v končni fazi je to bistveno večji problem, kot samo problem NLB-ja, hkrati lahko prejudicira tudi nekatera druga naša stališča, ki jih imamo do sosedne Hrvaške in v končni fazi drug teden je treba tudi poslati odgovor Evropski komisiji glede prodaje oziroma neizpolnjevanje zavez. Vprašanje tako imenovanih prenesenih deviznih vlog je seveda nasledstveno vprašanje in se mora kot takšno tudi reševati. Tega stališča Slovenija ne bo nikoli spremenila, ga ne sme, potrjeno je bilo z mednarodnim sporazumom s Hrvaško in seveda obžalujem, da tudi v tem primeru prihaja do kršitve teh mednarodnih obveznosti s strani Hrvaške.
V zadnjem času je to še posebej občutljivo, kajti zelo očitno je, da hrvaško sodstvo z neko novo pospešeno dinamiko odloča in procesira tožbe proti Ljubljanski banki in Novi Ljubljanski banki. Seveda to intenzivno spremljamo tudi strani vlade in jasno smo dali že vedeti na eni od zadnjih sej vlade, da kakršnokoli izplačevanje, ne, bi rekel, finančnih obveznosti po teh sodbah, ki hrvaške sodišče sprejmajo, ni v skladu z našo pravno ureditvijo in še manj v skladu z mednarodnim dogovorom, ki sta ga podpisali obe državi. Na tem stališču bomo torej vztrajali in ker smo ga tudi javno podali, je popolnoma jasen signal tako NLB kot tudi SDH in drugim deležnikom, kaj naše pravo dopušča in kako je treba ravnati. Naj pa povem, da se zadevo ves čas intenzivno ukvarjamo in vlada tukaj dela predvsem na nizu ukrepov, ki so usmerjeni v dva cilja. Prvi cilj je zaščititi državno premoženje, torej kapitalsko naložbo Republike Slovenije v NLB in drugi cilj je seveda konkretneje odgovoriti na kršitve mednarodnega prava s strani Hrvaške. Tako da na to bomo zagotovo upozorili tudi Evropsko komisijo, zagotavljam pa vas, da vlada ves čas zadeve intenzivno spremlja, se na njih odziva, smo v stalnem stiku tudi z vsemi deležniki v tem procesu, ne morem pa razkriti dodatnih informacij, ker bi to lahko otežkočilo, bi rekel, naš pristop v tej zadevi, s katerim želimo izvesti te ukrepe, torej zaščititi naše premoženje in predvsem normalno delovanje nove Ljubljanske banke, torej NLB. Še eno zadnje vprašanje imamo. Jaz imam najprej eno dopolnjeno vprašanje tega, ne, kdo na vladi je dal zeleno luč na LB-ju za poplačilo teh dveh tožb in pa glede stanja v vojski, po vašem mnenju, kakšna je objektivna odgovornost obrambne ministrice Katičeve, tudi glede na dejstvo, da se strani dela opozicije vrstijo številni pozivi po njenem odstopu in kaj menite, da je vlada s tem rešila, ko je danes imenovala gospoda Alena Gedarja, glede na to, da je gospod Gedar pravzaprav namestnik Ostermana in bi minuli teden on v odsotnosti Ostermana moral obvestiti Katičevo glede rezultata na testu. Hvala lepa. Najprej naj zelo jasno povem, da vlada ni nikoli odločala o tem, ali je treba na podlagi hrvaške sodbe na LB plačati kakršenkoli znesek. Pač pa smo na eni od zadnjih sej, kot rečeno, zelo jasno povedali, da to ni v skladu z našim pravnim redom, da te zneske plačujemo, kajti Hrvaška tu krši mednarodno zavezo in tudi naš pravni red, torej v skladu s tem, kar sem prej povedal, tega ne dovoljuje. Tako da vlada tukaj zelo jasno povedala, kakšno naše načelno stališče glede razlage prava. Nikoli pa nismo sprejemali na vladi kakšnega mnenja ali odločitve o tem, ali naj NLB izplača in izplača te zadeve. Seveda smo s tem, ko smo zavzeli jasno pravno stališče, pokazali, da kakršno koli izplačevanje ne more postati neka praksa, kajti to bilo protipravno. Tako da zdaj bo treba ravnati po moji oceni v skladu s tem, to je pač dolžnost pristojnih deležnikov SDH-ja, NLB-ja, da se odločajo tu pravilno. Kot rečeno, vlada pa mora, ker gre za nasledstveno vprašanje, najti neko rešitev, da ne bo seveda NLB utrpela neke znatne škode, seveda se mora tudi NLB sama prizadevati, da prepreči takšne izvršbe, kolikor je mogoče, če bi do njih prihajalo izven območja Slovenije, ampak dejstvo je, da mora vlada storiti svoje in tukaj seveda imamo scenarije, delamo na tem, vendar pa, kot rečeno, ne morem tega razkriti javno, kakšni so konkretni, bi rekel, postopki, ki jih predvidevamo. Kar zadeva odgovornost ministrice za obrambo, dejstvo je, da smo vojsko, slovensko vojsko in celotno področje obrambe prevzeli na začetku mandata te vlade v zelo slabem stanju. Več let, še posebej po času krize, so upadala sredstva za vzdrževanje vojske, ni bilo niti možnosti jo razvijati, ni bilo možnost za modernizacijo. Skratka, kriza je naredila svoje, pa tudi politika vlad z preteklih je pokazala, da vojska je bila daleč od tega, da bi bila v osrednja pozornost in zato smo seveda bili pred velikim izzivom ravno v tej vladi. Vlada je, kot sem rekel, sprejela ustrezne finančne in tudi
tudi, bi rekel, normativne in druge ukrepe za izboljšanje stanja v vojski. Ti ukrepi so znatno pripomogli k temu, da se lahko vojska danes, če ima seveda ustrezno vodstvo, dobro deluje, začenja modernizirati, začenja razvijati, jasno pa je, da je to začetek nekega novega procesa, ki ga moramo intenzivno nadaljevati, verjamem tudi v naslednjem mandatu in tako naprej. Dejstvo je, da ravno ta primer, o katerem sem govoril, s to negativno oceno zadevnemu bataljonu kaže, da se v vojski dogajajo neke zadeve, ki očitno jih ministrica nima v celoti pod nadzorom, pa tudi ne sam generalštab, ki je zato neposredno pristojen. Zato je povsem utemeljeno, da smo načelnika generalštaba zamenjali in seveda bo moral novi načelnik izvesti ustrezne ukrepe, da zdaj ugotovi, kdo od njemu podrejenih je tu storil kakšno napako, morda kakšno hujšo nepravilnost in zato sem zahteval to preiskavo. V roku meseca nisem rekel ministrici, mi mora poročati o tem, pa tudi o ukrepih za izboljšanje stanja. Tako da mislim, da je bila zamenjava še kako pravičena, če pa bo potrebno izvesti še kakšno zamenjavo, še kakšen ukrep, je pa odvisno zdaj od tega poročila in pričakujem, da bo ministrica zadeve zdaj spravila v red, da bo situacija obvladala, tako da bi bo lahko tehtno poročala in da bo potem tudi vlada in ona sama vedela, kaj nam je storiti, če je treba sprejeti kakšen ukrep. Je razrešitev potem, če tega ne bo storila v roku meseca dni ali pa da ne bodo argumenti, tudi na mestu razrešitev ministrice 2-3 mesece pred tem? Poglejte, vsak minister mora opraviti svoje dolžnosti. Ministrica ima zdaj jasno nalogo, tudi sama se zaveda, da je potrebno, da vzpostavi nek ustrezen nadzor nad ministrstvom, ki ga je zdaj v nekih manjkal, je pa to tudi seveda naloga generalštaba, da je pri tem pomaga in če kdorkoli pri tem ne bo uspešen, bo moral prevzeti odgovornost. Hvala lepa. Ja, nasvidenje, pozdravljeni. Dobar dan še z moje strani. Na vladi sem dobil tudi zadolžitev, da poročamo proaktivno o spremembi skupnega kadrovskega načrta, ki smo ga danes sprejeli na vladi. Sicer gre za popravek dodatnih 68 zaposlenih v ožji državni upravi in 37 zaposlenih na projektih, s katerim smo dalj časa odlašali zaradi tega, ker smo pri zaposlovanju vsaj v ožji državni upravi izredno restriktivni. Kljub temu pa se je koalicija danes in tudi vlada odločila, da odobri to spremembo števila zaposlenih, ki je bila zelo premišljena in več mesecev dejansko usklajevana številnimi resori, ki so imeli kar za nekajkrat više potrebe. Naj po tem povem, da v ožji državni upravi v mandatu te vlade dejansko število zaposlenih celo upada. Od leta 2010 pa se je zmanjšalo kar za preko 4000 zaposlenih. S temi dopolnitvami pa smo poleg tistih sklepov, ki so bili že sprejeti na eni od prejšnjih sej vlad, naslovili nujne potrebe, ki se nanašajo na zagotavljanje obveznosti v okviru šengenske meje, probacije, izrednega pomankanja pravosodnih policistov, delne ukrepitve inšpekcijskih služb v tistem delu, kjer so največja pomankanja, zagotovitev delovanja vladnih projektov, nekaterih novih zakonskih obveznosti. Ob tem pa imamo tu pred sabo tudi obveznosti, ki izhajajo iz sklepov državnega zbora, ki se nanašajo predvsem na ukrepitev inšpekcijskih služb, sklepov vlade, odprave zaostankov in ne nazadnje tudi ukrepitve Sove, naše varnostne službe, kjer je bila tudi ena od temeljnih zahtev to, da se tudi kadrovsko ukrepijo. Tako da po temeljitem premisliku in koalicijskem usklajevanju je danes tudi vlada sprejela ta sklep za minimalni popravek skupnega kadrovskega načrta. Toliko. Hvala. Prosim. Sanja Hrgota, Planet TV. Samo eno vprašanje vezano na ta pogajanja sindikati. Razloge za vaš odstop zdaj poznamo, ampak mene pa zanima predvsem, sami ste dejali, da v bistvu ne morete se pogajati na način, kjer bi lahko državo spravili v stanje krize. Kakšna razlika je potem zdaj med tem stanjem, ki ga prevzema gospa Lilijana Kozlovič, pravzaprav kaj ima ona, kakšne večje možnosti ima ona, kot ste jih recimo imeli vi? In ali to pomeni, da ostajate še vedno član te pogajalske skupine, pa zgolj ne več kot vodja, ali dejansko zapuščate to skupino pogajalsko v celoti? Kar se tiče sodelovanja v samih pogajanjih, je nedvomno jasno, da bomo na ministrstvu za javno upravo, tudi sam osebno, tesno sodelovali pri vseh procesih v zvezi s pogajanjem, vendar pogajanj kot takih ne bom več vodil in tudi ne bom sedel v pogajalski skupini. Tako je bila skupina danes odločena. Kar se pa tiče približevanja, pa ne gre za to, kako velik mandat bomo dali pogajalski skupini za to, da bi
na nek način zadostili željam sindikatov, ki se praktično niso spremenile od samega začetka. Gre predvsem za to, da spremembo v pogajalski skupini želimo ta proces ponovno oživiti in pričakujem približevanja na obeh stranih, predvsem na sindikalni. Kajti predloge sindikalne strani po več krogih pogajanj se vrednostno praktično niso spremenili razen nekaterih malenkostnih popravkov. Mi si pa želimo to zbližanje dosežt in upamo, da bo tudi novi pogajalki to zbližanje lažje, vendar pričakujem predvsem premik na sindikalni. Strani. Hvala, srečno. Spoštovani, lep pozdrav. Kar precej natančno poročilo o tem, kaj se je danes dogajalo na vladi glede mojega področja, je podal že predsednik vlade. Dovolite pa mi vse en, da še bolj konkretiziram nekoliko širšo sliko na Ministrstvo za obrambo oziroma Slovenski vojski. Na ministrstvu sledimo ciljem strateškega pregleda obrambe, ki smo ga naredili v letu 2016 in ga je vlada sprejela leta 2016 v decembru. Najpomembnejše za izboljšanje pripravljenosti so dodatna finančna sredstva, vlaganje v kadre in vlaganje v opremo. Potrebno pa je seveda nadoknaditi zelo, zelo velik primanjkljaj iz preteklih let. Ta vlada je zaustavila trend padanja obrambnih izdatkov in jih postopoma povečuje. Ni in po predvidevanjih ne bo v klubu tistih držav zaveznic, ki za obrambne izdatke namenjajo največ, sledi pa dogovorjenim ciljem. Predvideno razmerje 20% obrambnih izdatkov za investicije bomo po načrtih, če seveda ne bomo preveč ovirani pri svojem delu, dosegli že v letu 2021, pričakovanje zaveznici v letu 2024. Vlada je v času mojega mandata, ko je kriza res v izvenevanju in imamo veliko gospodarsko rast, njenih učinkov pa ne občutijo še vsi ljudje in vsi resorji, za Slovensko vojsko namenila znatno več sredstev, prvič po letih pravzaprav jemanja sredstev. Če pogledamo v leto 2015, ko sem maja nastopila mandat, so obrambni izdatki znašali 361,4 milijona evrov. V času mojega mandata so se vsako leto zviševali. Če pogledamo skupaj realizacijo in plan 2018, bo zagotovljenih glede na 2015 dodatnih 87,2 milijona evrov za obrambne izdatke. Velikokrat smo že pojasnili odprodajo nepotrebnega premoženja. Se pravi, iz namenskih sredstev smo v letu 2018 prinesli iz preteklega leta sredstva v višini 9,4 milijona evrov, trenutno znašajo že 11,5, predvidena ocena do konca leta je 23,2 milijona evrov. Torej, v času mojega mandata bo tako iz integrale kot namenskih sredstev za obrambo namenjenih 92,7 milijona evrov za obrambne izdatke. Res pa je, ta sredstva je potrebno učinkovito porabiti. Če pogledamo plače, v letu 2015 je bilo za plače namenjenih 200,8 milijona evrov. V letu 2016 in 2017 smo porabili glede na leto 2015 dodatnih 21,7 milijonov več. Za pretekle obveznosti govorimo o odškodninah zaradi nerazporejenih ur in neizkoriščenega odmora na mednarodnih operacijah in misijah, smo v preteklih dveh letih namenili 9,5 milijona evrov. Skupaj je bilo torej namenjenih prejemkom zaposlenih v Slovenski vojski 38,3 milijona evrov več v letu 2016 in 2017 v primerjavi z leto 2015. Glede tekočih stroškov in investicij, v letu 2015 je bilo namenjenih 62,4 milijona evrov za tekoče stroške in investicije. Glede na leto 2015 smo v 2016 in za 2017 realizirali za 120,3 milijona evrov več. Če pogledamo razmere med plačami, tekočimi odhodki ter investicijami, se spreminja tako, da bomo po planu v letu 2018 namenili že 16% tudi za investicije. Za izboljšanje pripravljenosti je seveda ključna učinkovita poraba sredstev. Pri tem bi izpostavila predvsem glede na tematiko, problematiko, sredstva vložena v uniforme, strelivo ter ostalo opremo.
Za uniforme smo porabili v obdobju 2015-2017 14,1 milijon evrov. Plan 2018 je dodatnih 7,2 milijona evrov. Za strelivo v preteklem obdobju 5,1 milijon evrov, plan v 2018 je še dodatnih 3,9 milijonov evrov. Tako smo skupaj oziroma bomo investicijam namenili v obdobju 2015-2018 dodatnih 97,7 milijona evrov. Kar se tiče vseh ostalih ukrepov, pa bi se dotaknila tistih zame najpomembnejših. Vse skozi opozarjam vlado in tudi parlament na stanje slovenski vojski, da je potrebno vlagati tudi v kadre, da ni dovolj vlaganja samo v opremo. Takoj na začetku svojega mandata sem imenovala posebno delovno skupino, katere naloga je popolnjevanje slovenske vojske. V ukrepih smo tako z vami mediji, kot tudi v parlamentu že veliko krat govorili. Opozarjala sem jasno, glasno, javno, da je potrebno izboljšati plače vojakom in da je nujno potrebno urediti tudi položaj vojaka po 45. letu. V ta namen smo pripravili nov zakon o obrambi in zakon službi slovenski vojski. Sodelovali so pri njuni pripravi strokovnjaki, pravniki, tako iz slovenske vojske, kot tudi upravnega dela ministrstva. Tudi naredili smo potrebne predstavitve zunanjim zainteresiranim oziroma stroki. Zahtevno je bilo medresorsko usklajevanje. Zakona je vlada potrdila, sedaj sta obtičala v parlamentu. Če bi že veljala ta zakonodaja, bi vojaki, ki so zaposleni za določen čas, tisti, ki prihajajo ali ki so že v sistemu, dobili okoli 3000 evrov več letno. In država bi morala zagotoviti zaposlitev za vojake po 45. letu. Dotaknila bi se sedaj tega, kar smo danes obravnavali, to je poročila o ocenjevanju 72. brigade slovenske vojske po metodi Kreval. Ponovno potrjujem, da sem za poročilo izvedela iz medijev. Poročilo je označeno z stopnjo zaupnosti NATO Restricted. Na mojo zahtevo mi je namestnik načelnika predstavil poročilo včeraj ob 11.30 uri. Javnosti smo pojasnili, da želim najprej predsednika vlade, tudi kolege ministre, seznaniti z tem, kaj se je zgodilo. In da potem komentiram tudi navedbe v medijih. Generalštab pod vodstvom načelnika je najvišji vojaški strokovni organ za poveljevanje slovenski vojski. Svoj temeljni namen in poslanstvo uresničuje z izvajanjem strokovnih nalog. In med to spada tudi načrtovanje in razvoj sil, organizacija usposabljanja delovanja vojske, sam razvoj zmogljivosti, predvsem usmerjanje tudi izobraževanja in usposabljanja. Metoda Kreval je namenjena preverjanju pripravljenosti enote za delovanje in se uporablja za preverjanje vseh zmogljivosti, ki morajo doseči končne operativne zmogljivosti. In v preteklosti smo jo uporabili že večkrat. Taka preverjanja so zahtevna. Izvede se jih na koncu večmesečnih priprav. Ko so poveljniki prepričani, da je enota na takšnem nivoju usposobljenosti, da je smiselno izvesti tudi preverjanje po najbolj zahtevnih NATO-vih standardih. Dosedanji načelnik se je odločil, da se izvede preverjanje 72. brigade prav v tem času in ob tej pripravljenosti. V drugem delu usposabljanja, ki je trajalo več kot leto in pol, so pridružili še eno četo, ker so, tako so mi povedali, z Brusla dobili odgovor, da drugače tako ali tako ne bodo dobili pozitivne ocene po metodi Kreval. In morali bi vedeti, da se četa v tako kratkem času ne more uspešno integrirati med vse ostale. V poročilu, ki sem ga prejela, je bilo navedeno, da rezultat ni bil presenečenje. To ste izvedeli tudi vi neposredno iz ust slovenske vojske. Menim, da je nesprejemljivo, da smo pravzaprav povsem pod nepotrebnem vojake izpostavili ponovno negativni oceni, zlasti v očeh slovenske javnosti. In tega si ne zaslužijo. In preudaren poveljnik pošilja v boj vojake zato, da zmagajo. Kakšni so sedaj ukrepi?
Generalštab bo opravil poglobljeno analizo, izdelal načrt ponovnega usposabljanja, poseben podarek bo moral biti namenjen poveljevanju. Ocenjevalna komisija je ob vsakem izmed poglavi predvidela tudi posebne ukrepe. In če pogledamo področja, ki so bila ocenjena z dobro, so bila področje opreme in materialnih sredstev, vzdrževanja in popolnjevanja. Danes je vlada na moj predlog razrešila načelnika generalštaba Slovenske vojske, generalmajorja Andreja Ostermana in na mesto novega načelnika imenovala dosedanjega namestnika, generalmajorja Alana Gedarja. Povečanje vlaganja v Slovensko vojsko bi se morala poznati pri določenih korakih v pravo smer. Verjamem, da bo novi načelnik s svojimi dolgoletnimi izkušnjami pripomogel k izboljšanju Slovenske vojske. Seveda, prav tako ob veliki podpori ministrstva, vlade in celotne slovenske politike. Vesela sem, da je sprejel ta izziv, ki ne bo lahek. V času mojega mandata se pravzaprav veliko krat nisem oglasila v medijih. Želela sem strpno v hiši, pod hišo menim tako Slovensko vojsko, kot tudi upravni del ministrstva, reševati zadeve, izzive, kljub temu, da so zadeve crljale v javnost in da so nekateri posamezniki izvajali velik politični pritisk. Tokrat pa je bila škoda povzročena neposredno vojakom, zlasti njihovemu ugledu v javnosti. Odločitev, da predlagam menjavo, sem sprejela po tehtnem razmisleku. Odločitvi so podpora tudi ugotovitve strateškega pregleda obrambe. V vsem tem času ni bilo izboljšave glede voditeljstva v Slovenski vojski in zato danes odločitev takšna kot je. V prihodnje moramo vse napore usmeriti zlasti v zagotavljanje kakovostnega in stabilnega voditeljstva na vseh nivojih. Novemu načelniku seveda želim uspešno delo. Svoj kritični pogled na stanje v slovenski vojski, tudi na ministrstvo za obrambo, jaz postavil tudi že v javnosti. Verjamem pa, da bova lahko skupaj v teh prihajajočih mesecih, ki so še ostali, naredila pravi korak v pravo smer. Kot je bilo rečeno danes na vladi, v čim krajšem času bom skupaj z novim načelnikom predstavila še bolj konkretne ukrepe tudi vladi, predsedniku vlade in seveda tudi vrhovnemu poveljniku. Najlepša hvala. Suzana Herman, gospa ministrica, zakaj niste načelnika zamenjali že mnogo prej? Niste želeli ali niste mogli, so bili politični pritiski, vemo, da je nad vami še vrhovni poveljnik Slovenske vojske, torej predsednik Borut Pahor, ali drži, da se sam ni strinjal z zamenjavo Ostermana in pa predvsem, kaj ste zdaj naredili, ko ste v bistvu njegovega namestnika predlagali, bolj resnično kaj drugače, če pa je namestnik, se pravi, tudi sodi v ožji del vodstva in predvsem, če bi ravno gospod Alan Gedar moral biti tisti, ki bi vam moral že minuli teden v času odsotnosti Ostermana, menda je bil na dopustu, posredovati vse te rezultate, da jih ne bi izvedeli preko medijev. Hvala lepa. Po mojem vedenju je bil načelnik prisoten, prejšnji načelnik, se pravi generalmajor Osterman, prisoten o preverjanju tudi na Počku. Tako, da je bil v Sloveniji, tudi v teh dneh je bil tukaj, na ministrstvo, sam je podpisal tudi že določene dokumente, kaj je potrebno narediti naprej. Tako, da je imel možnost obvestiti me. Vprašanje pravo je tudi, kako je poročilo, ki je označeno za NATO restricted, preko do ministra prišlo do vas medijev. Glede ostalega, glede menjave, zakaj ne že prej, lahko priznam, da bi mogoče kljub nasprotovanju morala že prej to narediti. Nasprotovanju koga? Politike? Moj stavek bi se končal s piko, tako kot sem povedala. Kar se tiče pa tega, da je Geder namestnik načelnika generalštaba, smo pa se ob tem, ko mi je podajal poročilo in ko sem pravzaprav tudi preverjala, kakšna je njegova vizija razvoja Slovenske vojske za naprej, ga poprašala tudi, kakšen je način sodelovanja med njim in pravzaprav bivšim načelnikom. In povedal mi je, da veliko krat, žal,
po njegovem mnenju bi moral biti, pa ni bil vključen v sprejemanje najzahtevnejših odločitev, ki jih je Generalštab Slovenske vojske predlagal Ministrstvu za obrambo, vladi, parlamentu. Tako da verjamem, da bo v prihodnje to se bistveno spremenilo. Vem, da je načelnik generalštaba tisti, ki sprejema nase svojo odgovornost in tudi predlaga, vendar vseeno menim, da se mora posvetovati z najožjimi sodelavci in oblikovati strokovno najprimernejšo rešitev, ki je najboljša tako za slovensko vojsko, obrambo in državo nasploh. Nuša Baranja, TV Slovenija, vaš strankarski kolega poslanec Matjaž Han je zjutraj dejal, da si želi, da bo zdaj novi načelnik se v bistvu bolj ukvarjal z vojsko kot pa s politiko. Slišali smo, da je zadeva nekako ta dogodek na nek način spolitiziran. Predsednik vlade je predejal, da je to, bom rekla, prehitro ocenjevanje javno in namerno samo ponižanje vojske. Torej, zakaj po vašem mnenju je dejansko prišlo, ste dobili kak odgovor, zakaj je prišlo do tega ocenjevanja že zdaj februarja, ko skupina ni bila pripravljena in prej ste dejali, v bistvu bi mogoče morali ustrajati na menjavi načelnika prej, koliko se dejansko čutite zdaj odgovorno za to, kar se je zgodilo? Zagotovo vojska ve, kakšna so preverjanja po metodi Kreval in na to bi morala biti pripravljena. Zakaj je načelnik sprejel odločitev, da se to preverjanje naredi sedaj, tudi mogoče v takšnih vremenskih pogojah, kot so zunaj? Zakaj ne kasneje, glede na to, da so naknadno dodali še eno četo, ki se zagotovo ni mogla v takem kratkem času integrirati v ostalo, pričakujem odgovor tako od komisije, ki je sama izvajala ocenjevanje, predvsem pa od vseh, ki so načrtovali to. Tega odgovora še nimam. In ko me sprašujete glede moje odgovornosti, menim, da nisem odgovorna zaradi tega, ker v tem delu, ki se je nanašalo na naloge ministrstva, zagotavljanje opreme, za zagotavljanje finančnih sredstev, se pravi vzdrževanje in popolnjevanje, je ta enota, ne glede na to, da se res srečujemo z problemi na vseh teh področjih, predvsem tudi zaradi manjka iz preteklih let, je bilo po oceni Kreval to področje ocenjeno z oceno dobro. Ni bilo z odlično, bilo je z oceno dobro. Vemo, da ne moremo biti odlični. Še ne. Ampak zagotovo sredstva so bila namenjena, možnost je bila in v sklopu tega bi se morali poznati koraki na bolje. Ne bi želela zdaj komentirati, ali gre za politično ali kakršnokoli drugačno vmešavanje. Zagotovo sama se veliko krat giblem med vojaki, sami mi rečejo tisti, ki imajo po liniji pink čin vojak vojak, in slišim njihovo razočaranje, ker menijo, da dobro upravljajo svoje delo, tisto, kar je v njihovi moči, da zagotovo pa je potrebno nekako urediti celotno piramido. Hvala, izvolite. Hvala, Svetina Nova 24, gospa ministrica Katič, še smo eno vprašanje. Pravzaprav razmere v slovenski vojski so že dlje časa katastrofalne. Predsednik Borut Pahor je že v zadnjih dveh letih nekako podal svoje poročilo, da je pač pripravljenost vojske v času miru zadostno, medtem ko v času vojske oziroma vojne ne zadostno. Zdaj nekateri strokovnjaki za nacionalno varnost opozarjajo, da je seveda glavni problem kadrovska podhranjenost, pa tudi premajhni finančni prihodki za vojsko. Zanima me, v kakšni meri ste tukaj morda kot ministrica odgovorni vi, ali gre tu res samo za prelaganje odgovornosti, to so očitki, ki letijo na vas? Če bi me poslušali v uvodu, sem pojasnila, da je ta vlada zaustavila trend padanja obrambnih izdatkov, se pravi, zaustavila trend padanja tega, da vse vlade jemljajo finančna sredstva vojske, kot je bilo v preteklosti. Da je ta vlada namenila tudi znatna, dodatna finančna sredstva slovenski vojski in da bi se to moralo že nekje poznati. Seveda z majhnimi koraki, še kar nekaj časa ne bomo nadoknadili pravzaprav milijardnega primankljaja, ki je bil narejen v vsem tem času, ampak zagotovo je ta vlada naredila korak naprej. To nam priznavajo tudi v zavezništvu NATO, to nam priznavajo tudi v Evropski uniji. In v sklopu tega sem povedala tudi, da smo pripravili in na vladi potrdili nov zakon o obrambi, nov zakon službi slovenski vojski, ki bo za pripadnike, tiste, ki imajo delovno razmerje za določen čas,
pomenil, če bi zakonodaja že veljala, okoli 3000 evrov več letno. Mislim, da to ni zanemarljiv znesek, seveda bi si vsi želeli še bistveno več, ampak pozarjala sem tudi na to, kar sem v uvodu povedala, da je finančna situacija boljša, da imamo gospodarsko rast, ki pa je ljudje in vsi resori še ne čutijo. In da postopoma se približujemo ciljem, ki smo jih dogovorili skupaj z zavezniki, tako v okviru NATO, kot seveda tudi v okviru Evropske unije. Mene pa sam zanima, zdaj na generalštabu so rekli, da pač je po postopkih od leta 2016, ko so oni začeli s tem krivalom in pripravami, da so pač prišli do faze evalvacije in da so pač zato šli v evalvacijo. Spravo, da niso oni nekaj sami sebe ocenjevali, ker pač imaš ti kriterije in standarde, po katerih se pač ocenjuješ. In da bi vsaka ocena, ki bi pač ne bila v skladu z kriteriji, bila pač laž. To prvo, drugo pa v bistvu še, zdaj GDR je rekel na odboru za obrambo, da v bistvu bi mogli vojsko dati ven iz javne uprave, če bi hotel imeti profesionalno vojsko. Pa da politika tega ni hotela slišati. Kdo je bila ta politika? Ste bili to vi? Najprej, kar se tiče samega programa ocenjevanja oziroma metode Kreval, jaz nisem povedala tega, da bi morali karkoli po metodi spreminjati. Metoda je bila že večkrat implementirana v slovenski vojski in enote so uspešno prestale certificiranje. Povedala sem, da glede na to, da je bilo naknadno dodana ena četa, za katero se je vedelo, da ni mogla biti integrirana v tako kratkem času in da se je vedelo, da je pravzaprav možnost, da se doseže in opravi uspešno preverjanje po metodi Kreval, ni cela minus 100%, se pravi nemogoče. In to je tisto, kar je pravzaprav tudi moj očitek in zakaj želim dobiti odgovor od generalštaba slovenske vojske, zakaj so se kljub temu, da so vedeli, kaj se bo preverjalo, da enota ni pripravljena, šli v preverjanje, ki bi ga lahko predstavili. Koliko če ta vojakov so počel, kaj bo vključeni? Zdaj, celotno število vojakov je okoli 800. To je bila celska četa, zdaj natančnega števila ne vem. Ja. Bomo sporočili. Drugo pa glede javno prave in politiko, ki naj bi to preprečila. Ko smo mi pripravljali in v parlamentu predstavljali izhodišča, na katerih naj temelji nov zakon o obrambi, glede na to, da smo vedeli, da v zakon o obrambi potrebujemo za sprejem dvotretinsko večino prisotnih v parlamentu, smo šli obiskati vse politične skupine. In tam smo izpostavili to dilemo, pustiti slovensko vojsko v javnem sektorju ali ne. Ocena večine je bila, da bi to, če bi slovensko vojsko izvzeli iz javnega sektorja, pomenilo razpad javnega sektorja. Enako bi seveda potem zahtevala verjetno policija, enako bi zahtevale medicinske sestre, enako bi zahtevali pravosodni policisti, mogoče še kdo drug. Zagotovo pa so se vsi strinjali in to je tudi vsebina zakona o obrambi in zakona o slovenski vojski, službi slovenski vojski, da upoštevata specifičnosti tega poklica, kar do sedaj v bistvu ni v dovolj zadostni meri urejeno v sedanji zakonodaji, da bi se lahko vojska tudi na tem področju razvijala v smer prave profesionalne vojske. Jaz bi sam eno dilemo, ki ste jo deloma že v bistvu omenili, rad izpostavil, oziroma če lahko odgovorite na to, ne. Zdaj, vojska je bila štirikrat negativno ocenjena strani predsednika države, ne. Generalštab je dajal te ocene, to se pravi, gospod Osterman je pripravljal te ocene, ne. Hkrati ste, v bistvu, če sem vas pravilno razumel, pa ste rekli, da je predsednik države kot vrhovni poveljnik nasprotoval njegove zamenjave, ne. In v bistvu, če lahko sam to pojasnite, ne, v bistvu, ne. Tega nisem rekla. Najprej, res oceno pripravljenosti slovenske vojske na splošno pripravlja in ocenjuje se sam generalštab. Generalštab ocenjuje slovensko vojsko in to oceno predstavi ministru in tudi predsedniku države oziroma vrhovnemu poveljniku. In razgovor z predsednikom države, da mu podrobneje obrazložim celotno situacijo, imam sedaj, takoj, ko končam to novinarsko konferenco.
samo še to ponižanje vojske, ne, v bistvu je bilo že štirikrat v bistvu do zdaj na nek način, ne. Čeprav smo, v bistvu, no, jaz osebno, vsaj sem bil, recimo, sem spremljal to delo vojske ob migrantski krizi in se mi zdi, da je profesionalno opravila svoje naloge. Svoje delo, ne. Ja. Zato v bistvu me preseneča, da se ta zadeva tako dolgo vlekla. Potrebno je ločiti splošno oceno pripravljenosti slovenske vojske od ocene posamezne enote, v tem primeru srednje bataljonske bojne skupine 72. brigade, glede pripravljenosti po metodi Kreval. Vemo, da splošna ocena pripravljenosti, ker tam je, če je eno področje ocenjeno za negativno, komplet poročilo negativno in mi preden ne bomo imeli izgrajenih primankljajev, ki bi jih morali v preteklosti že zgraditi, govorimo o srednji bataljonski bojni skupini, sedaj je rok premaknjen v prihodnost, ne bomo imeli boljšega poročila. Kar se tiče pa pripravljenosti enote po metodi Kreval, gre pa predvsem za načrtovanje, povajovanje in izvedbe certificiranja po metodi NATO. Vemo, kaj nas bodo vpraševali in vemo, kaj moramo pokazati. In vedeli smo, da nismo bili dovolj pripravljeni. In zaradi tega bi lahko premaknili ocenjevanje na kakšen mesec ali dva kasneje. Še zadnje, kot vam izvoli. Držijo namigovanja, da ste bili z gospodom Ostermanom že nekaj časa v zelo slabih odnosih? Velikokrat sem povedala, da se ne strinjam z njegovim načinom, ne bom uporabljali pa tudi tega, da je vojska pravzaprav politično usmerjena. Seveda vsak lahko izraža svojo narodno, resorsko, kakorkoli že zavest, ampak zagotovo vsi ti pritiski, vse to, da je v javnost prišlo vse prej, preden bi prišli k meni in poskušali v hiši rešiti, ni bilo prav. In tudi na takšen način, ko govorimo o tem, da se ljudje nočejo zaposliti v slovenski vojski, pa kljub temu imamo primere zelo, zelo odličnih zgodb. Kaže na to, da smo vsi skupaj naredili precej slabo mnenje v slovenski vojski. Tudi s tem, da ne nehno govorimo samo o slabe in slabe stvari. In tudi na takšen način, kdo pa se bo želel zaposliti v hiši, ki pravzaprav ne dela po strokovnih standardih, ne dovolj, in kjer niso jasno določene karierne poti. To je bil moj največji učitek načelniku Ostermanu in to sem ponavljala pravzaprav ob vsakem praznovanju vsake enote v slovenski vojski. Ena moja najresnejših zahtev, tudi pričakovanje vrhovnega poveljnika, je bila jasna določitev kariernih poti za vse pripadnike in pripadnice slovenske vojske. Vendar odgovora glede tega še vedno nimam na mizi. In to je tisto, kar je pravzaprav poleg vsega ostalega, poleg tega, kar se je zdaj zgodilo, največji očitek. Hvala.